Pozdravljeni! Danes smo za vas pripravili predavanje o tem, kaj so cilji, zakaj si jih postavljamo ter kakšnega pomena so za naš vsak dan. Z vami bom jaz, Teja in moja kolegica Tinkara. Poglobljeno znanje o postavljanju ciljev vam bo pomagalo, da tako kot coach s pravimi vprašanji usmerjate in vodite vaše udeležence. Vi, kot njihov mentor, ste tisti, ki jim dajete priložnost, da skozi raznolike izkušnje in izzive uspešno soustvarjamo njihovo in našo skupno prihodnost. In to je razlog, zakaj ste izvajalci tako pomembni v programu MEPI. Sedaj pa kar zagrizimo v bistvo današnjega videa. Ok, že na začetku je treba povedati, da nam cilji dajo smisel v življenju. Če si ne postavljamo ciljev, ne vemo točno, v katero smer gremo, in pa tudi stvari, ki se zgodijo, so velikokrat samoumevne. Tako kot tudi vi v profesionalnem poklicu, ko si oblikujete letni delovni načrt na podlagi učnih ciljev, tako je tudi potrebno oblikovanje ciljev pri programu MEPI. Ljudje si velikokrat ne postavljamo ciljev, zato ker se mogoče ne zavedamo njihovega pomena. Ampak zakaj si sploh postavljamo cilje? Cilji nam dajo fokus, nemotenost, to pomeni, da se izognemo nekim dejavnikom, ki bi nas ovirali na tej poti do doseganja cilja. Potem se tudi izognemo s cilji nekega odlašanja, zato ker si postavimo nek deadline. Tudi večjo motivacijo imamo pri postavljanju ciljev in pa ne nazadnje zmage. Ko dosežemo cilj, občutimo pozitivna čustva, ki se jih vedno radi spominjamo. Sedaj pa primer osebe, ki si je postavljala cilje, v njih ustrajala in jih dosegla. Walt Disney, poznan režiser, producent in animator, je bil odpuščen iz prve službe, saj so mu očitali, da ima premalo domišljije. 300 bank je zavrnilo njegovo idejo o Walt Disney tematskem parku in mu niso odobrili finančne podpore. Na določeni točki je celo bankrotiral. Vendar kljub vsem padcem na svoji poti je sledil svojim ciljem in ostal odločen ter fokusiran na to, kar je želel doseči. Danes so njegovi filmi, izdelki in tematski parki vredni več milijard. Zato se strinjam z Waltom Disneyjem, ki pravi, da če lahko sanjaš o nečem, potem to lahko narediš. S to mislijo, da je vse mogoče, se sedaj predstavimo na vsebino današnjega predavanja. Predstavili vam bova razliko med željo, namenom in ciljem, pomen motivacije pri postavljanju ciljev, kako postavimo cilj po SMART metodi, kako bi naj izgledal akcijski načrt za dosego cilja, pomen umestnega in končnega vrednotenja ter povratne informacije. Na koncu predavanja vas bomo usmerili do kratkega vprašalnika, kjer vas naprošava za vaše mnenje v zvezi s pogledanim predavanjem. Ob izpolnjenem vprašalniku vam bomo nato poslali na e-pošto tudi dodatno gradivo o ciljih in načrtovanju, ki bo vsebovalo razne trike in nasvete, kako predati osvojeno znanje dalje svojim udeležencem ter kako jih peljati skozi proces postavljanja ciljev. Brez ciljev in načrtov bodo na žalost naše želje ostale le neuresničene sanje. Šele ko stvari napišemo, ko oblikujemo cilje, se začnemo lotiti premika od naše želje do njene uresničitve. Ja, in skozi delavnico boste spoznali korake, ki vam bodo pomagali na tej poti v osebnem življenju, v profesionalnem poklicu, ne nazadnje pa tudi vam kot v vlogi mentorja, da boste lahko pomagali vašim mentorirancem. Sedaj pa si še poglejmo, kakšno vlogo igra motivacija. Motivacija je tista, ki nas žene proti našemu cilju. Nam daje moč, da vztrajamo in ko nam ne gre, nam da tisti zadnji potisk, da morda se še bolj potrudimo. Motivacija je tista, ki ti zjutraj spravi po konci, da telovadiš in je tista, ki ti daje moč, da ostaneš buden še malo dlje in končaš svoj projekt. Je torej nek razlog, zakaj stvari počnemo tako, kot jih počnemo. Motivacija je sestavljena iz treh komponent. Aktivacije, to pomeni, da se odločimo za neko stvar in da bomo to naredili in ves svoj trud usmerimo v to. Druga komponenta je vztrajnost. To predstavlja v bistvu trud in delovanje proti cilju kljub oviram, ki nam pridejo naproti. In zadnja komponenta je intenzivnost, ki pa se kaže v moči in količini truda, ki ga vložimo v doseganje cilja. V tej komponenti se največkrat posamezniki razlikujejo. Dve osebi lahko imata popolnoma enak cilj, a se razlikujeta v intenzivnosti, to se pravi v količini truda, ki ga vložita, da določeno stvar dosežeta. Ko se počutimo motivirane, se nam zdi, da lahko premikamo gore. Komaj čakamo, da dosežemo tisto, kar smo si zastavili in s tem lahko tudi naloge opravljamo lažje in bolj lahkotno.
Toda motivacija nas veliko krat zapusti in kar naenkrat je več ni in ni pravega razloga, zakaj bi počeli stvari. Takrat je v bistvu pomembna točka, da se vprašamo, a res potrebujemo motivacijo. In odgovor je ne. Potrebujemo v bistvu namero, da nekaj naredimo. Namera, zakaj smo se odločili, da si sploh postavimo ta cilj. Tisti razlog v ozadju, ki nas bo gnal naprej. Če želimo doseči določen cilj, je pomembno predvsem to, da vztrajamo. Kljub vsem oviram, težavam in neprijetnostim, ki nam stojijo naproti. In točno ta namera je tisto, ki nam bo pomagala pri tem. Primer tega je recimo umivanje zob. Umiti zobe je nekaj, kar si moramo. Zato nismo motivirani, ampak vemo, da če želimo imeti lepe zobe, je potrebno zobe si umiti. In tako to tudi enostavno storimo. Smo pa sedaj na pomembni točki, kjer si je potrebno postaviti vprašanje, zakaj kljub temu, da ima skupina ljudi lahko enak cilj, enako namero in se res želi in se trudi doseči ta cilj, in nekaterim uspe in nekaterim ne uspe. Ključna razlika med tistimi, ki jim uspe in tistimi, ki jim ne uspe, je jasno postavljanje ciljev in prioritet. In motivacija je največkrat povezana ravno s tem, z jasnim postavljanjem ciljev in prioritet. Če nam določena zadeva predstavlja prioriteto, se bomo veliko lažje lotili, kot če stoji nekje na tretjem ali četrtem mestu naših prioritet. Če želimo dokončati študij, obenem pa preteči maraton in se naučiti nov jezik, ter so naše prioritete postavljene v tem vrstnem redu, si bomo gotovo vzeli več časa za študijske obveznosti kot za drugi dve zanimanji. Tukaj je tudi ključnega pomena veščina organizacije časa, ki jo mladi v programu MEPI zagotovo pilijo. Pomembno je predvsem, da se zavedamo svojih ciljev in prioritet, ter si dobro razporedimo čas, ki nam je na voljo. Če imamo premalo časa, ne moremo vzeti nemogoče število nekih ciljev, nekih novih nalog in aktivnosti, ki se jih bomo lotili. Gotoviti moramo, koliko imamo časa in koliko časa lahko namenimo za posamezen cilj. Več o prioritetah, ciljih in motivaciji in sprožilcih motivacije pa vas čaka v gradivu na koncu videa. Program MEPI je v bistvu pomemben prav zaradi njegovega tristopenskega procesa. To so načrt, akcija in evalvacija. In vprašalnice, zakaj, kaj in kako, so v bistvu bistvenega pomena, da posameznik, v tem primeru mentoriranec, uspešno doseže njegove cilje in jih na katerikoli časovni točki tudi vrednoti. Za vsak cilj si moramo na začetku določiti nek namen. Namen je v bistvu naša notranja motivacija, ki nas spremlja skozi ves proces do doseganja našega cilja. Pri tem se vprašamo po vprašalnici, zakaj. Recimo, zakaj se želimo začeti z določeno aktivnostjo, neko veščino, športom in tako naprej. Ko imamo napisan namen, še ne pomeni, da bomo stvari izpeljali do konca. Zato namreč potrebujemo cilje, v katere moramo verjeti, da jih bomo tudi na koncu dosegali. Pri ciljih se tukaj vprašamo po vprašalnici kaj. Recimo, kaj si želimo doseči v določenem časovnem obdobju. Ja, ampak velikokrat se nam zgodi, da zamenjamo, kaj so točen nameni, kaj pa cilji. Tukaj lahko poenostavljeno rečemo, da za našim namenom stojijo naše želje. Cilj pa je v bistvu že bolj konkretizacija naših želja in namena. Ja, vprašalnica zakaj se pa v bistvu navezuje na aktivnosti, na to, kako bomo naš cilj, našo pot do cilja, razdelili na majhne korake. Tukaj se lahko pomagamo z vprašalnico, kako bomo v bistvu naš cilj dosegali. Sedaj pa si poglejmo še, kako si je potrebno postaviti cilje. Največkrat po svetu in tudi predvsem v MEPI-ju uporabljamo SMART metodo ciljev. SMART je v bistvu kratica, ki je tukaj tudi zapisana. Je angleška kratica, ki v bistvu vsebuje vse elemente, ki jih dober in jasen cilj potrebuje. Pa gremo kar pogledat. S, specific, pomeni specifičen. Cilj mora biti zelo jasno zastavljen, konkreten, enostaven. Tako bomo najlažje ga dosegli in vedli točno, kaj zasledujemo pri določenem cilju. Potem je M, measurable, kar pomeni, da je cilj merljiv. Imamo neke komponente v našem cilju, količinske, ki jih lahko recimo odmerimo. Danes naredim eno skleco, čez 3 dni naredim že 5 sklec. In to je nekaj, kar lahko izmerimo in vidimo, da napredujemo. Potem imamo A, achievable, pomeni, da je cilj dosegljiv. Da si ne postavimo nekih ogromnih ciljev, ki jih ne moremo doseči, kot sem omenila prej. To pomeni ta element.
da je lahek dosegljiv, da je v našem interesu in da imamo dovolj volje in truda, da ga lahko dosežemo. Pa pogledamo še R, relevant. To pomeni, da je relevanten cilj oziroma da nam je pomemben. Kadar je cilj za nas pomemben, takrat ga bomo tudi dosegli oziroma bomo za dosego le tega bolj motivirani. T, timely, je v bistvu ta časovna komponenta, ki nas omeji, dokdaj bomo nek cilj dosegli. Naprimer, v enem letu bom pretekel maraton. To, s tem elementom v bistvu mi damo nek okvir, dokdaj bomo to dosegli in ne tavamo več iz dneva v dan, da bomo dosegli, ker takrat, kadar nimamo časovne komponente, ponavadi cilji ostanejo neuresničeni. Sedaj, ko poznate vse komponente SMART ciljev, pa še dva nasveta za vas. Cilji se vedno postavljajo v prvi osebi ednine in vedno v sedanjiku. Tako imamo ta občutek, kot da smo cilji že dosegli in bo motivacija toliko večja. Za eno še boljšo formulo, kako si postaviti cilj, pa pogledajte v gradivo. Sedaj, ko poznamo vprašalnice, po katerih moramo postavljati cilje, si pa pogledamo še eno stvar, ki je zelo pomembna. In sicer, da ima cilj dovolj velik izziv za nas. Kar pomeni, da si ne postavimo tako velikega cilja, da se ustrašimo, da ga nikoli ne bomo dosegli in obupamo na sredi poti, ker je enostavno pretežek in preveč truda je potrebno vlagati in ne moremo ustrajati. Ali pa, da bo tako majhen, da se nam sploh ne bo zdelo pomembno, da ga dosežemo. Izbrati moramo tisto točko, na kateri bo dovolj velik cilj, da nas bo motiviralo, da ga dosežemo, ampak nas ne bo preplašilo, ampak kljub temu še vedno dovolj majhen, da imamo pogum, da se lotimo in ga dosežemo. Zdaj vas pa povabim, da si vzamete nekaj minut pauze in kratek odmor in pritisnete pauzo na našem videu in v bistvu poskušajte sami oblikovati en cilj, ki se ga želite doseči v enem tednu. Lahko je to vezan na vaše domača pravila ali pa na vaš poklic, kakšen cilj v osebnem življenju. In pri oblikovanju vašega cilja probajte čim bolj biti pozorni na metodo SMART, da je vaš cilj dosegljiv, veljaven, časovno določen in tako dalje. Tako, vaši cilji so napisani. Na ekranu se vam bodo zdaj izpisala vprašanja, s katerim boste lahko preverili, koliko konkreten je vaš cilj in pa, če je pravilno napisan. Ok, pa si pogledamo še v praksi. Tukaj se vam bo izpisal slab primer cilja. Naprimer, želimo izboljšati svojo ceno pri angleščini. Kaj mislite? Tukaj bi lahko izpostavila, da cilj ni napisan v prvi osebi ednine, ki je zelo pomembna oblika pri pisanju naših ciljev. Potem tudi ni oblikovan po SMART metodi, se pravi ni merljiv, ni specifičen, tudi ni časovno določen in pa najbolj pomembnejše, tukaj se nanaša cilj na oceno. Pri oceni pa tako, da se včasih nimamo sami vpliva na to, ali bo ocena dobra ali slaba. Lahko se zgodi, da ima profesor slab dan ali pa tudi mi kot učenci. Pa si poglejmo še, kako bi lahko preoblikovali ta cilj. Do 5. junija bom znala zapisati angleško besedo v obsegu 600 besed z manj kot 5 napak. Zdaj jih naredim v povprečju 20. S pomočjo tedenske vaje pisanja daljših besedil bom izboljšala svoje pisne sposobnosti v angleškem jeziku in na splošno pridobila več znanja o angleščini, kar mi tudi pomaga do boljše ocene. To pa bo držala, ne? Sedaj pa pogledamo še drug primer in spremenimo ta slab cilj v dober cilj. V roku 6 mesecev se bom naučila igrati kitaro. Sicer imamo časovno omejen cilj na 6 mesecev, vendar nam pa manjkajo vse ostale komponente. Prav tako je naučiti se igrati kitaro zelo širok pojem in točno ne vemo, kaj želimo sploh doseči. Zato, če si pa cilj postavimo, da v roku 6 mesecev se naučimo 10 akordov in 10 otroških pesmi, je zelo specifično in je že v bistvu tudi merljivo, ker imamo neko kvantiteto, kaj želimo doseči. Dober cilj bi se na to glasil takole. V roku 1 leta se bom naučila 10 akordov in 10 otroških pesmi, ki jih bom znala zaigrati na pamet. S pomočjo tedenskih vaj kitare pri inštruktorju se bom naučila akorde in odigrati izbrane pesmi. To mi bo pomagalo pri sprejemnem izpitu na študij predšolske vzgoje. Ta zadnji stavek,
da nam bo to pomagalo pri v bistvu pri vpisu na predšolsko vzgojo, je ta skriti namen za ciljem, za katerega ne rabimo niti motivacijo. To nas bo gnalo naprej, da se trudimo in ustrajamo, ne glede na vzpone in pace. A ste se mogoče že kdaj vprašali, zakaj vam ni uspelo doseči cilja, ki ste si ga zadali? Razlogi za nedosego tega cilja so lahko različni. Lahko vam je zmanjkalo motivacije, mogoče ste si zadali previsok ali pa prenizek cilj. Velikokrat pa pozabimo tudi na prenačrtovanju naših korakov, ki so pa v bistvu pika na i pri postavljanju ciljev. Če želimo doseči cilj, je zelo pomembno, da razmislimo o korakih, ki nas bodo pripeljali do tega cilja. Včasih se zgodi tudi, da so koraki oziroma načrtovanje pomembnejše od samega cilja. Tako kot sva stejo že omenili na začetku delavnice, je res vaša vloga mentorja pomembna, da pri samem načrtovanju cilja mentorirancu pomagate s postavitvijo vprašanj, da ga smerjate, ampak res je pomembno, da posameznik svoj cilj napiše sam in se napiše tudi sam vse korake. Pri doseganju ciljev prav tako igra pomembno vlogo vrednotenje. Tako sprotno, ko smo na poti do cilja in tako končno, ko cilj že dosežemo. Prav tako pa je zelo pomembna povratna informacija, ki ga dobimo od nekoga pomembnega. Bodi si je to učitelj, naš mentor, bodi si starši, prijatelji, kdorkoli nam je pomemben. In zakaj je tako pomembno, da imamo te povratne informacije in vrednotenje? Če mi sploh ne vemo na začetku, kje smo, kakšne je naše stanje, začetno stanje, to se pravi, da ovrednotimo, kje smo na naši začetni točki, potem sploh ne vemo, kaj smo sposobni, kaj lahko dosežemo in kolikšen je sploh nek realen napredek, ki ga lahko naredimo. Torej, če se jaz zadam za cilj, da bom naredila 10 sklecev, potem sploh ne vem, če še nikoli nisem delala, ali jih lahko naredim že zdaj 10, ali pa morda ne naredim nobenega. Zato moramo oceniti oziroma ovrednotiti moje začetno stanje. Na podlagi tega si potem tudi zapišem cilje, koliko je za mene realno, da lahko napredujem. In potem, ko sprotno vrednotim moj napredek, tudi vidim, ok, na začetku sem naredila en sklec, zdaj, po 3 tednih, jih naredim že 10. In ta sprotna evalvacija nam da motivacijo, da nadaljujemo, se še bolj trudimo in da dejansko lahko dosežemo vse cilje, ki smo si zadali. Zakaj pa je pomembna končna evalvacija? In zakaj je potem ta povratna informacija na koncu toliko pomembna za vsakega posameznika? Razlog se skriva v tem, da je to neka češnja na vrhu torte. V bistvu s tem nekako zaokrožimo ves naš proces in ugotovimo, kako smo napredovali in v bistvu se lahko proslavimo, da smo naš cilj dosegli. Pri končnem vrednotenju tudi pogledamo, kje smo se morda zmotili ali bi lahko obrali kakšno drugačno pot, ali pa pogledamo, kje nam je res dobro šlo, v katerih trenutkih smo se dobro počutili in kako smo takrat odreagirali in kaj smo počeli, da vemo, da lahko takrat najlažje dosežemo cilj. In zato lahko s temi informacijami potem postavljamo oziroma si v naslednjih trenutkih postavljamo boljše cilje, še boljše napredujemo in hitreje dosežemo svoje cilje, saj smo se naučili iz prejšnjih izkušenj. In tukaj se skriva pomen povratne informacije in vrednotenja. Pri končnem vrednotenju pa si lahko pomagamo z naslednjim vprašalnicam. Ali sem cilj dosegal? Zakaj mi je bil ta cilj pomemben? Katere aktivnosti sem izvedel na poti do cilja? V primeru, da cilja nisem dosegal, kateri so razlogi za to? Ali sem na poti do zastavljenega cilja moral karkoli spremeniti? In pa, kakšne koristi je dosežen cilj prinesel v moje življenje? Tako, prišli smo do konca. Mi dve s Tinkaro smo dosegli cilj in za vas pripravili tole delavnico oziroma našo predavanje o ciljih in načrtovanju. Sedaj pa ste vi na vrsti. Potrebovali bi vašo povratno informacijo, kako se vam je zdela ta naša delavnica o ciljih in načrtovanju. Povezava se nahaja spodaj v opisu samega posnetka in s klikom na njo vas bo vodila na drugo spletno stran, kjer zapišete vaše mnenje. Na koncu vas bo tudi potem vodilo do okenca, v katerem boste zapisali vaš e-naslov. S tem, ko zapišete e-naslov, vam potem tudi pošljemo dodatno gradivo in vse te zadeve, ki smo vam obljubili sproti predavanja. Dragi mentori, prišli smo do zaključka današnje delavnice. Upava, da ste odnesli nekaj novega znanja ali pa da ste ga mogoče vsaj obnovili in osvežili. Želiva si, da bi prepoznali kakšno težo, imajo dobro in jasno zastavljeni cilji v posameznikovem življenju.